Na taboru v prelepem okolju Viniškega gradu je sodelovalo 16 udeležencev iz vse Slovenije. Letos smo kot novost po nekaj letih dodali še delavnico animiranega filma, tako da smo imeli 4 delavnice, filmska igra, filmski scenarij in režija, dokumentarni film in pa animirani film. Pri filmski režiji so pred vizualno-režijskim vidikom prednost dali igralskim talentom. Letos smo se odločili, da bomo dali predvsem prednost igralskim talentom in malo probali učiti, kaj pomeni biti igralec pred kamero. Najprej so se o temi filma pogovorili. Smo razmišljali o velik idejah, v katero smer bi lahko šlo. In smo pa prišli do te ideje neke 3 prijateljice, ko se vsaka osamosvoji, gre na svojo stran. Pa smo dobili scenarij, se naučili. Drugi dan smo ta scenarij pa spremenili v dejanski film, posneli. Tretji dan pa zdaj montiramo in pač dokončujemo filmček. Z akterji osamosvojitve v Beli krajini so posneli dokumentarni film. Zelo zanimiva pričevanja so to, tudi zame. Sem slišala marsikaj prvič. In seveda taka delavnica je namenjena v temu, da se naredi nek originalni film, ki bo potem tudi zanimiv dokument. Ne zgolj za belokranjsko, ampak tudi za slovensko zgodovino. Dokumentarni film je snemati zanimivo, ampak naporno in je to dobra izkušnja za mlade raziskovalce nasploh. V delavnici animiranega filma pa se je osamosvajala kokoška Koka. In gre si iskat neko novo življenje po kmetiji, a na koncu vidi, da mogoče je doma najlepše in se vrne nazaj k svoji kokoši družini, tako da to je naša kokoš. Udeleženci so se tudi veliko naučili. Jaz nisem vedela, da to moraš slikati, pa pol združiti v posnetek, ampak da je posnetek, pa ga daješ na stop, pa vmes premikaš stvari. Vsekakor pa se je tabor znova izkazal kot odlična izhodiščna točka za naprej. Predvsem zaradi tega, ker se v bistvu soočijo z filmskim ustvarjanjem na različnih področjih. Kar je lahko prvi korak v filmski svet.